Dobrodošli k nam, Tom. To kliče po majhni proslavi. Lahko dobim enega? Ne. Vse potrebujem zase. In za prijatelje. Houston, imamo problem. Marš je izginil. Tako zelo te ljubim. Lebonti. In sneker se žoga. Go! Vsak izgovor je dober za Celebrations. Gospod Novak, še enkrat bi pogledal želeni pis gospoda Toma. Poišči čudovite Celebrations in sladkaj se z najnaj čokoladkami. Ker potrebujete energijo. Zlato polje. Zdravo z naravo. Sinova najljubša majica je tako umazana. Še dobro, da imam Avo z dvofaznim delovanjem. Zelena faza prodre v madeže in jih razgradi. Modra faza pa jih učinkovito odstrani. Popolnoma čisto. Ava. Odstrani najbolj trdovratne madeže. So naredili vaši lasje slab vtis? Zdaj je tu Fructis iz Garnieja, prvi negovalni šampon, ki krepi lase z aktivnim sadnim koncentratom. Testi dokazujejo, Fructis, vitamini in blage sadne kisline naredijo vaše lase dvakrat močnejše in bolj odporne. Lasje zasijejo z vso močjo. Fructis z jamstvom laboratorijev Garnier. Hiša, o kateri ste sanjali. Zbiljski gaj, ker bom kmalu doma. Mebles Medvode. Alpengold. Čokoladni okus alpskega višavja. Ne glejte moje kopalnice. Povsod lise vodnega kamna. Saj čistim, pa nič ne pomaga. Mokro je videti čisto, a ko se posuši, je vse spet lisasto kot prej. Ne obupajte prehitro. Tukaj je Cilit, ki ve, kako z vodnim kamnom učinkovito opraviti. Cilit s svojo posebno formulo in aktivnim delovanjem, brez drgnjenja, vodni kamen popolnoma odstrani. Površine se bodo tako svetile, tudi ko bodo suhe. Ne morem verjeti, moja kopalnica se sveti kot nova. Cilit ve, kako z vodnim kamnom. Mami, spet nekaj dobrega. Seveda, Uncle Ben ponuja izvrstno jed iz Kitajske. Kitajske. Sočnim ananasom, bambusovimi vršički, zelišči in začimbami. Vse to v sladko-kisli omaki Uncle Ben's. Samo Uncle Ben's na tako združiti okuse. Tako enostavno je. Kitajska hrana pripravljena doma le v nekaj minutah. Omake in riži Uncle Ben's. Vedno izvrstno. Kako odstranim lise vodnega kamna? Preprosto. S Cilitom očiščene površine se svetijo tudi, ko so suhe. Poglejte, kako se sveti. Cilit ve, kako z vodnim kamnom. Klasično čistilo za WC školjko hitro zgubi von in postane lepljivo. Ambipur Flush je prvo tekoče čistilo, ki z vsakim splakovanjem odišavi prostor. Z vsakim splakovanjem Ambipur Flush higiensko čisti in razkuži WC školjko in prostor prijetno odišavi. Novi Ambipur Flush. Prvo pravo tekoče čistilo in parfem za WC. Ko se vaš mali tiger odpravi odkrivat svet, je zelo pomembno, da ima dom, kamor se lahko vedno vrača. Dom, kjer dobi vse, kar ima rad in potrebuje. To mu ponuja novi Viskas. Okusni in najkakovostnejši mesni koščki v slastnem želeju. Mačke bi kupile Viskas. Vsak dan. Amerika ima CIA. Rusija KGB. Anglija MI5. Izrael Mossad. Francija 12. biro. Slovenija, Sovo. Kanal A pa ima misijo nemogoče. Vsako nedeljo ob 19. samo na kanalu A. Poznam modela, ki malo govori in se na veliko šali. In njegovega brata, ki stresa vica z rokava kot za stavo. Oh, well, I guess jokes like a lady getting out of a car. Sometimes you see it, sometimes you don't. Imata pa en zelo velik problem. Ladies and gentlemen, the funniest, Mr. Originality himself.
še vedno živita v senci svojega očeta. We were funny people. We didn't have to tell funny stories. We had funny bones. Film tedna. Rojeni komik. V nedeljo ob 20. na kanalu A. Gledate Nanizanko, samo bedaki in konji.